Path for Soil. Zelena gnojila in pokrivni posevki. Praktične informacije. Pozdravljeni, sem Mihaela in gojim zelena gnojila in pokrivne posevke. V tem videu vam bom pokazala, kako vzgajati pokrivne posevke in zelena gnojila in zakaj so pomembna pri izboljševanju zdravja tal. Pokrivne posevke gojimo med žetvijo glavnega pridelka in setvijo naslednjega. Glavni razlogi za pridelovanje pokrivnih posevkov so zaščita tal pred erozijo, izboljšanje rodovitnosti tal, izboljšanje strukture tal, zagotavljanje vodoprepustnosti in zadrževanje hranil v zgornjih plasteh tal. Za to naraščajočo prakso obstaja več izrazov, ki jih je mogoče uporabiti več ali manj istem pomenu, vendar je pri upravljanju posevkov lahko nekaj specifičnih razlik, odvisno od tega, kakšen je vaš glavni razlog za gojenje pokrivnega pridelka. Ko se pokrivni posevki vnesejo v tla, jih običajno imenujemo zeleni gnoj. Zadrževalne posevke uporabimo za preprečevanje izgube hranil, posebej izpiranje dušika. Kot pokrivne rastline se uporablja veliko različnih vrst. Vsaka ima posebne prednosti in zahteve. Nekatere so odporne na zmrzal in preživijo zimo, druge hitro pomrznejo. Hranila, ki jih koristijo zelena gnojila, se ohranijo v tleh in jih uporabi naslednji posevek. Dobra izbira pokrivnega posevka izboljša kolobarjenje. Pokrivni posevki, ki so občutljivi na druge škodljivce kot glavni posevki v kolobarju, zmanjšajo možnost pojava bolezni tal. Podatkovne baze Best for Soil so veliko pomoč, ko se odločimo, kateri posevki so najbolj primerni v kolobarju. Koreninski izcedki in dodatne organske snovi, ki jih nudijo pokrivni posevki, lahko spodbudijo aktivnost in vplivajo na sestavo mikrobov v tleh. Oba dejavnika stabilizirata in spodbujata mikrobe, kar lahko olajša pritisk bolezni v tleh. Ena izmed glavnih skupin pokrivnih rastlin so določene sorte trav, tudi nekateri bližnji sorodniki žit. Rastejo hitro in nekatere sorte rastejo celo pri nizkih temperaturah. Njihova semena so lahko dostopna povsod po Evropi. Travnati pokrivni posevki se lahko uporabljajo tudi kot paša za živali, ne le kot zeleno gnojilo. Večina sort trav je odporna na zimo. Še ena pomembna skupina pokrivnih rastlin so sorte iz rodu kapus, repa in ogrščica. Te rastejo še posebej hitro in zato dobro zatirajo plevele. Nekatere se uporablja za zmanjševanje pojavnosti bolezni, nekatere pa za preprečevanje izpiranja dušika. Nekatere so odporne na zimo, medtem ko druge so občutljive na zmrzal. Še ena prednost kapusnic so njihovi globoki koreni, ki pomagajo izboljšati strukturo tal. Stročnice imajo to prednost, da zadržijo dušik, tako da je to pomembno hranilo kasneje na voljo glavnemu posevku. Več sort vrst stročnic se uporablja kot pokrivne posevke, od detele do grašnice in celo bob z velikimi semeni. Stročnice se najbolje obnesejo, ko jih sejemo zgodaj in se največkrat uporabljajo v kombinaciji z drugimi pokrivnimi posevki. Obstaja več hitro rastočih vrst, ki se pogosto uporabljajo kot pokrivni posevki, kot so facelija, ajda ali žametnica. Podrobne informacije o teh vrstah najdete v podatkovnih zbirkah Best for Soil. Pokrivni posevki potrebujejo enako skrbno obdelavo kot glavni posevki. Dobro pripravljena tla za seme so ključnega pomena za uspešen pokrivni posevek. Uporaba dušika je posebej pomembna, če želimo dober pokrivni posevek. Vendar, podobno kot velja za glavne posevke, moramo upoštevati dušik, ki ga za seboj pusti predhodni posevek. Priprava tal je ključna, če želimo, da se bo posevek hitro in enakomerno prijel. Prilagoditi jo je treba posebnim zahtevam semena. Da zagotovimo, da se bo posevek prijel,
moramo uporabiti zdrava in visoko kaliva semena. Poleti je morda treba zagotoviti namakanje, posebej za hitro rastoče vrste, kot so gorčice in sirek. Izbrane vrste naj bodo odporne na najbolj pogoste bolezni in škodljivce na območju, kjer rastejo. Nekatere vrste imajo posebne značilnosti. Lahko, na primer, vsebujejo sekundarne metabolite, ki učinkujejo kot biozaplinjevalci. Več informacij o biološkem zaplinjanju je na voljo v posebnem videu in podatkovni datoteki. Nekateri pokrivni posevki ali določene vrste ne prezimijo, kar olajša njihovo vključitev v tla naslednjo pomlad. Takšne vrste niso primerne za pomladansko zeleno gnojenje, saj bodo še pred pomladjo razpadle. Po drugi strani pa morajo biti letni pokrivni posevki, posebej v Južni Evropi, odporni na vročino. Zato je ključno, da izberemo tiste vrste, ki so prilagojene na lokalne klimatske razmere. Ker so lahko pokrivne rastline tudi gostitelji nekaterih bolezni, jih moramo izbrati na način, ki ustreza kolobarjenju z glavnimi posevki, če želimo od njih korist. Vrste trav so posebej primerne v sistemih za gojenje zelenjave, kjer sicer ne rastejo travam sorodne vrste. Vrste kapusa, repe in ogrščice so bolj primerne za kolobarjenje s posevki na obdelovalni zemlji, kjer, razen seme repne ogrščice, te vrste običajno ne rastejo. Vendar pa ne uspevajo dobro v sistemih zelenjavo, posebej v severni Evropi, kjer raste veliko vrst zelenjave iz rodu kapusnic. Nazadnje, in kar je najpomembneje, je izbira posevka ali zelenega gnoja odvisna predvsem od primarnega razloga, zakaj ga sejemo. Odpravljanje bolezni tal, preprečevanje izpiranja dušika, zaščita pred erozijo, povečanje deleža organskih snovi, ne glede na to je treba združljivost pokrivnih rastlin s kolobarjem glavnih predelkov preveriti s pomočjo baz podatkov Best for Soil.